Seveda, mi dva smo se kregala, ali je to moja senca notri
Ampak dobro sem, da je mavrica zavezana delom in zemljo, ki nam je prišila Bog. Duhovnost me je vedno bolj zanimala in seveda, ker sem obsojala cerkev in duhovnike, sem zašla na rejčevske vode. Joga, reiki, homeopatija, zdravljenje z barvami, tu je promenil vse v eni prsti. Boga sem iskala. Iskala sem ga zgore, spode, desno, levo, v Indiji, v Sloveniji. No, in nerazumevanje. Obiskovala sem tudi veliko takih duhovnih predavanj, ne? In nekdo takmo nerazumevanje z mamo me je prepeljalo na eno takom predavanju do ene gospe, ker so mi pač drugi povedali, da ima take sposobnosti, da pomaga ljudem. Predstavila sem je kot energetska terapeutka. In ko sem doma možu povedala, ne, ki je bil sicer dober človek, spoštljiv do vseh ljudi, ampak ateist, kar pomeni, kar vidim je in kar ne vidim ni. Ko sem povedala, kaj mi je ta ženska predlagala in povedala o najni družini, o najnem zakonu, je on rekel, to žensko mora je spoznati. Prav tako je, kar je rekla. Zdaj ne bi nam razlagala, kar je bila ta stvar predolga. No in oba sva zašla v te vode. Hodila sva k njej dnevno, dober mesec. Po noče me je mož zbudil in ej, kličete, jaz sem imela pa tle eno vesek, neko sej babo, dala na tilnik in sprejemala njena naročila. Poslušala njena navodila in zjutraj izpostala, javila v službo, bomo prišla malo kasneje, imamo eno opravke in smo šla k njej. Pošilja mi je tudi sporočila, ne vem, neke navodila za novo tisočletje, jaz tu sem tako imela v glavi, veste, tu sem sprejemala, kakor da bi nekdo mi po telefonu govoril, jaz sem spala, ležala in jaz sem tu vse v mislih, vse sem vedela drugi dan, kaj mi je sporočala, kaj moram narediti. Od naju je želela, da spiva ločeno in če to nisla sposobna biti pa vsak v svoje sobi, nisi imela tudi tiskrat možnost, da lahko moj mož ne spi pri njej. Za ta čas, dokler jaz ta problem, stvar vsega je, da jaz rešila problem z mojo mamo, da mi je vsega tega, da tu se ona zgovarjala. In želela jo zaradi tega, da postaneva svobodna na rekovaju, kar je tiskrat pomenilo, ne navezana in na drugega in ne na otroke. In da le tako bom lahko rešila svoj problem. New Age namreč uči živeti zase in uživati. No, tu sem že povedala, da nisem bila sposobna prvič na razen spati, drugič pa tudi pogoje nisem imela. In zaradi tega sem se veliko pogovarjala. Ona nam je te napotke namreč dajala posamično, brez da bi mi dva za nje vedla. In ker sva se pogovarjala, sva razkrivala, te stvari so nam postavljale čudne, sumljive. Sva rekla, zdaj pa tle nekaj ništima. V tem času sem bila tudi jaz kot gospodinja, kot mama, nefunkcionalna, sploh nisem funkcionirala, nisem imela, nisem kuhala, nisem prala, nisem pospravljala, bil je januar mesec, prines je bilo mrzlo v hiši in v naših srcih je bilo. Je bilo mrzlo v narekovajih in zares. Tako se najreč včeraj, včeraj sem bila ena obesa do srednji šolje, ena je bila pač doma, ker je hodila v gimnazijo, druga je bila odsotna. In v petek smo se dobili skupaj, družina,
Ena hče je videla, da nekaj ne štima in so se med sabo pomenile in so nas en petek pogovorile, so rekle, jo, kaj je, ej, kaj vam je? Kaj se gre se? Nič se ne briga za nas, mislim. No in to je vzrok, ta njihov jok, da smo mi dva sklenila, da je pač naslednjo, drugi dan soboto, se vzameva čas, ena od hčere je imela namreč rojsten dan, in da ne gremo k tej ženski in da smo mi dva z njimi, s puncami. No, in to je bil tudi vzrok, da smo prekinila to obiskovanje pri tej ženski in prekinila v bistvu vse skupaj. Jaz sem naslednji dan, tako smo se v bistvu izvlekla s teh kreplju te ženske. Naslednji dan jaz spanem, bila je nedelja. Hmaše nisem hodila. Ampak nekaj meni govorilo, vstani, pelj v avto in se pelje tja, kamor te pelje srce. In res sem to hodila. Šla sem v avto, sploh nisem vedela kam. Peljem do druge vasi iz od naše in vstavim v cerkvi. Vse kako je tu ta kraj, manje, tle vse prazno, vse zaprto, ni možno. Ampak vseeno se rekla, ne, grem pokljukat. In pridem v to cerko, pokljukam, vrat odprto. Noter tišina. Prav en tak mir, ampak istočasno pa strah, kaj je to. Grem po cerkvi sama in na oltarju zagledam zlatega Jezusa. Bil je namreč božični čas, konci januarja. In je bil tak zlat, Jezus velik na oltarju, se ostavim pri njem in rečem, ej, Jezus, pomagaj. V tem času pa, v zakristiji, še, kaj se je, naraž bi šla. Saka ne, tukaj moram Boguma zbrati, da moram povedati, kaj tam, mislim, grem vtri in župnim. Jaz sem imela vse v glavi, da je nekaj nadnaravnega, da nekaj nišči. No in ko sem prišla do tega župnika, sem rekla, da ste rabo vašo pomoč. Seveda ovaj to sprejme, me spove, mi dovolji kokainu, kako je to do tega prišlo tiskati v glavnem. Kokainu sem šla, svetem kokainu. Ravno tega župnika sem jaz pred slabim mesecem obsojala, ko smo imeli v tej isti cerkvi koncert, namreč pela sem v ženski skupini, imeli smo koncert in tam pred koncertom sem, je bilo še en del maša in gledam iz tega gospoda, ko mašuje in gledam se mislim, ma kaj pa, ma Bog vede, če vam sploh ve, kaj je duhovnost. Ta ne bi sem dva formirali ljudi, ne ve, zakaj se hrati. Tako da mi je bilo tako jasno, zakaj sem k njemu prišla, zakaj mi je on gospoda dal. Kasneje sem tudi izvedela, da ta gospod je zmeri zadnji moment prišel k maši, oziroma malo pred mašo. Ta dan je bil tam skoraj uro prej. Tako da tu so vse Božje poti. Še to sem pozabila, vedete, to je bila moja krstna cerkva. To sem bila krščena. Ko so me vaščani videli, da ga je sta isti dan, seveda vaščani, moj oče se je od tiskrat že vrnil z Libije, že zapustil tisto družino in pač živel spet v tej vasi, šli k očetu in se rekli, ej, to je hčerja, pa nekaj ni štima. Joče, in ko pa ej, je šla. Moja ta pa, ajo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 j. Vse sploh nima zakramentu. Zato, ker kadar sem jaz to prejemala, nega ni bilo ne. Ravno v tem času pomeni, sem podelala delavnice molitve in življenja, to traja približno 3 mesece, če se namotam.
Zanimive so tudi delavnice, ker sem rada obiskovala duhovne predavanja in tako. In mi je tudi sorodnica povedala, da bojo delavnice molitve in življenja v cerkvi v Bistrci. Vse pa ne, cerkvi pa ne gremo. Pa je tako sama sebe rekla, no tako mi je čudno, tam, kamer je treba plačati, ljudje vsi gredo, tam, kamer je pa veze stoji, pa nobej neče. Tako da tu mi je bil ta, tu mi je dalo mesec dne in sem šla na te delavnice, čeprav crkvo nisem hodila. Na te delavnice sem predavala dva zakonca, starejša, gospod in gospa, knez. In gospod nas je to sprejemal, tisti prvi dan, ko smo prihajali in jaz sem delala čekrčim. Veste me, jaz pa nisem ga, ne hodim v crkvo, sem rekla, ne hodim v crkvo. Sem hotela povedati, da ne znam molja, da nekaj je od mene zahteval. Pa je rekel, nič hodila, vse sveti duh hitro deluje. Seveda, jaz sem tiska smislena, bla, bla, bla. No, pa to sem zdajla povedati, da puščava je bila ravno v tistem času, ko smo mi dva z možem bila najbolj zabrijedena v tej zadevi in na puščavo nisem šla zaradi tega in sem čutila, da nekdo mi nekaj pomaga. Kasneje so mi ženske iz delavnice molitve in življenja povedali, da so jo pomolili za me, da so čutili, da se z mano nekaj slabo dogaja. Torej, ni vse slabo, slabo za nas, ne? Ni vse dobro, dobro. V tistem mesecu, ko sem obiskovala to energetsko terapevtko, se je dogajalo še veliko stvari z mano, naprimer izkusila sem vice. Ko me nekdo vzame iz telesa in me daja, ne vem, nekam. To so res stvari. Želila sem leteti po zraku, si predstavljajte. Če nekdo želi leteti po zraku, je gre na neko okno in želi zleteti, nekaj se zgodi. Reševati dušo mrlih s pomočjo nad angelom Mihaela, vse te stvari so se mi dogajale. Sem tela vam sam tu povedala, da to so bile resne stvari, ko človek lahko znori, zboli ali mre. Želela sem tiskati, da bi bila zadnja, ki bi to dala skozi, da ni te reč, da bi noben človek do tega prišel, ampak potem, ko so se stvari ohladile, ko sem spoznala Sveto Trojico, spoznala Jezusa, ga sprejela svoje srce, sem tudi spoznala, da se splača tudi skozi tako kalvarijo. Rezultat vsega. Jezus je vstopil v našo družino. Po 21 letih civilnega zakona sva se zmožem crkveno poročila. Hčere so postale verne, enako zeti. Lahko rečem, da me prekašajo veliko krat, pridahnim s kakšnimi težavami in mi kar rečem, mama, ma kaj ne zna zaupati. Imava z možem 8 vnukov, s čim sva si zaslužila takšno milost. Samo pokoj. Ob koncu bi vam rada sam še to povedala, da Bog je vedno z nami, da bodimo tudi mi z njim, iščimo ga, dovolimo mu, da vstopi v naše življenje in postane član družine. In tako bo vse dobro, tudi ti si težki trenutki bojo imeli svoj namen in obrodili sadove. Saj je Jezus resnica, pot in življenje. Aleluja!
ta prečevanja se biste ima zbira ta namenne, da bi oznane velika Božja delja, ne pravi sveto pismo, ne oznane velika Božja delja, če sem se Bog dotaknil in Bog ne izkazal posebno milost. In v tem, da prečujemo in da pravimo v zgodbice, ki pač pripovedujemo, ki je lepo poslušati in tako naprej, če proti to, ampak ni to namen, namen je to, da pravzaprav pokažemo, kako pravzaprav deluje naše življenje, konkretno, ne, kot smo prepoznali na svetopisemskih primerih, recimo, ne, vodi teh učencev iz Emavsa, pa Štepana in tako naprej, da tako priznal, da prepoznamo, da lepo deluje v tem današnjem času, ne, in da nam deje spodbude, vedi, če je kdo na tej poti iskanja, da nas bo pogluba, predvsem pa veste, nekaj pomembno, da živi s cerkvijo. Živeti s cerkvijo, ne moraš se vraševati, živeti je občestvo, to smo rekli, kaj je občestvo, občestvo, ne, cerkva je skrivnostno Kristusovo telo, tam deluje Jezus, ne, v toliko. Zdaj praviš, ko tiče molitev po blagoslovu. Jaz tako rekel, ne? Aha. Dobro. Samo Božji Bog, verujemo, da si ti vsaki, kaj si nas poklical v življenje, in ko si nas poklical v življenje, si nas poklical po imenu, vsakomu iz nas, izmed nas je dal poslanstvo, vsakomu izmed nas je dal nalogo, ki je naša osebna naloga, ki naj bi se uresničila, in to je pravzaprav največ, kar lahko dosežemo. Zato Gospod Jezus, da bi vse naše prošnje, naše molitve, naše obračanje na te prav to, da se zavemo Gospod, da bomo prepoznavali tvoj načrt. In če ga ne prepoznavamo z razumom, da bomo prepoznavali v moči milosti, da bi se to uresničevalo, kar ti pokoši, da se uresničuje. Kajti ti si nas poklical za to, da gremo po tej poti, katera vodi v poveličenje. Na tej poti vemo polno vjere. Gospod, vemo je polno slabosti. Je polno človeške nepopolnosti. So tudi posledice izvirnega greha in sami smo obremenjeni s svojimi osebnimi grehi in slabimi izkustvi. Zato, Gospod, se prosimo najprej, da nas osvobajaš vsega tega, kar nas obira na tej poti. Prenovi vsako zlo, ki je v naših srcih in naših dušah. Vse tisto, kar nas zaslepi, da ne vidimo pravega načrta in da ne znamo spoštovati same sebe tako, kako nas ti spoštuješ in ceniš in nas ti ljubiš, Gospod Jezus. Zato se dotakni nas poporama, tako kako se ne stvari, našega telesa, naše duše, našega duha. Gospod, če se ti dotikaš naše duše, našega telesa, dotakni se slehenega dela našega telesa. Če je kdo bolan, Gospod, če veš ti, da je dobro, da ga ozdraviš, ga ozdravi, da bo lahko vsak izmed naše naprej uresničeval tvoj načrt. Dotakni se slehenega delčka, vsake celice našega telesa. Vemo, Gospod, če si se dotaknil našega telesa, se ti dotaknil tudi naše duše in našega duha, kaj ti ozdravljaš celotnega človeka. Ti ne ozdravljaš na pol, ti si popoln nebeški zdravnik. Ti ne samo ozdravljaš, ampak jo odrešuješ. Torej, zato se dajte prosimo, Gospod, daj, da bomo sami v svojem življenju uresničili in sprejemali to, kar si nam te dal, kaj ti si prišel na svet za to, da bi svoje človečenje, da bi svoje javne delovanje, svoje znanje Božjega kraljestva, da bi ti svojo zapuščenostjo, da bi svoj strah, ki si ga doživljal, da bi svojim fizičnim trpljenjem, da bi vsem zasramovanjem, ki si ga doživel, da bi svoj prilito, kar bi od tvoje smrti in tvoje ustajenje nas zaslužil milost odrešenja. Gospod, ne bomo naj bomo prežeti s to milost odrešenja, oziroma naj imamo odprto srce in zadušo. In daj, da bomo, ker vsem tem tvojem delovanju je pravzaprav tvoj Božji duh, kak ti sam si rekel, prijeli boste Svetega Duha. Tega duha, ki je tvoj načetov duh, si ga nam ti zaslužil in zato te prosimo, naj bomo prežeti s tvojim duhom. Gospod, naj bomo ljubljeni na tvoji ljubezni. Gospod, ne dopusti, da bi zavračali tvoje ljubezni. Gospod, ne dopusti, da bi se ne pustili ljubiti od Tebe. Daj, da bomo res svetišče Božjega Duha, kajti Duh je Tvoja božanska ljubezen, ki se razvija ta svet. Če bomo imeli v sebi to ljubezen, če bomo imeli Tebe, potem bo vsaka stvar na pravi mesto. Potem bomo tudi mi sveti, ker si Ti svet in ker si nastvaril tudi nas za svetost.
Gospode, daj da bomo moči duha, Tvojega in očetovega, torej res sami popolnoma potopljeni Vate v Tvojo božansko modrost in svetost in ljubezen in da bomo tukaj tudi zajemali za to, da bomo lahko pričevali sredi tega sveta. Ter Gospod napravi nas za pričevalce, tako kako si napravi apostolje na Pinkošti dan. Tudi mi se pripravljamo sedaj na Pinkošti. Daj, da bodo te Pinkošti nas spremenile ali pa da nas bo spet potrdile, spet utrdile, da bomo se zavedali poslanstva, ki se ga ne dal. Kajti večjega poslanstva, kot to, da lahko skupaj s tabo odrešujemo, v moči tvojega odrešenja odrešujemo svet, da nisi mogo dati. Ampak zato potrebujemo pa tvoj blagoslov. Zato nas blagoslovi so mogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru in še in še in vedno znova slavite Gospoda. Glede na to, da jaz poznam gospoda Bogdana in da vem, da ima takšen poseben dar spontane molitve, sem ga prosil za to kratko molitev. Zdaj bi ga še prosil, če bi nam vse skupaj še enkrat on povedal, kako bomo ponavljali stavke prvega tedna. No, gledajte, tukaj zdaj mandamo se dobili tudi to gradivo, ne? In torej, sem rekel Martino, kaj jih priporočim, tudi to, da bomo vsega zvolili tiste odstave oziroma prebrali in tudi premeševali tiste odstavke svetega pisma in tudi znam določen, ali je to priporočim, ne je rekel, to ne priporočiš, to je mora zapičati. Kar pomeni, če smo se odločili, da bomo ne, sledili temu seminarju, potem vse to, kar je tukaj, ki treba tudi izpolnjevati, mislim, če pač hočemo v resnici doživeti Pinkošti, ne? Torej, ne vem, zdaj preveč to, Martin, da bi prebral, ampak... Čakajte, ne vem, kako je to. No, ampak gledajte, zdaj ne vem, zdaj točno tega, točno ne razumem, ne? Ampak vsekako, to, kar boste prebrali, ne, naj prevedete kot Božje besedo, to je prvo, ne? To sem prvi rekel, spremljite kaj Božje besede, ne? Božje besede nas posvečuje. Božje besede je tudi Božje besedočnost, ne? In to, da preberemo večkrat na dan in pravzaprav rečemo, ta beseda, recimo, prvi dan, jaz sem pot, resnica in življenje, ne? Ne? In pusti, da ta beseda prihaja tebe, Gospod, ti si moja pot, resnica in življenje, ne? Gospod, ti si moja pot, lahko pomislimo, kaj je moja resnica in moja življenje, ne? Torej, nekaj, da nekaj prenikam srce, tako kako tista molitev, ko se menil gospodov, teh ste brali, tega ruskega romana, ne? Gospod Jezus Hristus in Božje, usmili se mene grešne, Gospod Jezus Hristus, tako ne, tudi to postavite dalje, ne? Gospod Jezus moja pot, resnica in življenje, ne? Ali pa potem drugi dan, če to želje ne pride k meni in naj pije. Torej, mi smo želji Boga, da vemo, Gospod, daj, da bomo želji, ne, da bomo želji, ne, vidite, da se želja Boga, ne? Kaj te od želje, da se bomo želji, ne, veste, ampak tukaj smo želji, ampak tukaj vemo, da smo želji, vi ste pa še vsi na ta seminar, ker veste, da se želji, je tako, ne? Ne? Najbolj žalostno to je, ne vejo, so ženi, pa ne vejo, če so so ženi, ne? Ne? Da se zavejete, se ne, s tebe smo ženi, Gospod, ne? Če je to ženi, prijed, meni ne pije. Kaj ti moja duša žive po Bogu, žive Bogu. Gledajte, v tretjem je moj Gospod in moj Bog, ne? To je tisto, kar so prijeli, to je tista kerima, ne? Jezus je Gospod, ti si moj Gospod in ti si moj Bog. Ti si moj vse. Vse podaro tvoje roke. Če sem tebe sprejel, sem sprejel vse. Ne vodi me vire, srečen si, kaj viruješ, čeprav ne vidiš. Ves dan ponavljaj, moj Gospod in moj Bog, kako to maš, ne? Kako tem ga izpoved vire. In to, kar smo danes tudi omenili, že ne, Jezusa sprejemo je tukaj. Ne živim več jaz, Jezus, ne? Ne živim več jaz, ampak Kristus živi v meni. Torej, ne samo, da Jezus živi poleg mene, Jezus živi v meni. In moja kvaliteta je v tem, da Bog živi v meni. Da nosim sebi Božjo svetost, da nosim Boga samega, ne? Ne v mojem, ne vem, kakšnih kvalitetah in, ne vem, mojih talentov ali raznanja in tako naprej, ne? Torej, peti dan, vi pa me boste videli, ker ja živim in živeli boste tudi vi. Torej, tisto, kar sem napredil, jaz sem. Torej, te, kem te, jaz sem. Zato, ker se jaz, ste vi, ne, moji. Zato, ker se jaz, ve, ste vi sve. To ni samo, jaz sem, da sem stvar, ki se živite. Pa vi živite v meni. Ne?
Torej, moja svetost je vaša svetost. Kaj ti jaz kar vam dajem, pa ne dajem samo eksistenco, sem vas stvarnik. Ampak jaz sem hkrati tudi vas, vaš odrešenik, ne? Jaz sem tudi Sveti Duh v vas, ki vam daje svetost. Ne? In odprimo čimo spolu, da bom to videl. Ne? Šesti dan, pridite jaz, prisluhnite Jezusu v besedi postojeni, pobobilo velja tebi, mi zdaj pogrnjeni. Torej, gledajte, tudi Jezus pravzaprav pokazal, ki ste lahko čisto naravno zemljo, tudi Bog, potem, ko je poveličan, ko ste ostali Kristus, vidi celotnega človeka, tudi njegove potrebe. Ne? Ta pridi jaz, čisto prosto, tako ko je ta pridite jaz, da bo po njem pridite jaz, jaz sem vaša hrana, ne? Jaz sem kruh vašega življenja. Ne? Vsake, tudi ko jemo kruh navaden, ker ga jemo zato, ker moramo jesti, ker se bo tako stvaro, ker delamo to v zavesti, da pač, če hočemo živeti, rečemo, hvala ti v tem kruhu, ki je tudi tvoja skrb, tem kruhu si ti, ne? Recimo, ne? Torej, ni to koristnije, da se misli, da zdaj, da ni ne, ampak vse je pravzaprav posvečenje, če smo z Bogom. In končno, Simon, ali me ljubiš? Zanimivo, ne? Jezus prej nikoli predstajanje vprašal. Jaz sem predstajanje vprašal, ali veruješ? Ali veruješ? Verujem. Tvoja vera te rešila. Zdaj na koncu, ko nas pošilja pa, apostole, ne? In vprašal sem, ali veš, ali ljubiš? Kaj ti, če ne ljubiš, noš moraš narediti. Kaj ti, če hočeš biti apostol, če hočeš odmevati, in če hočeš sam biti posvečen in druge posvečevati, potem me moraš nekaj ljubiti. Ne, če ljubiš mene, ljubiš Boga, ljubiš ljudi. Ali pa, ker ljubiš ljudi, si, ker so Božji otroci, potem ljubiš mene, ne? Kaj ti v podobi vsakega človeka, ko zapravo Božja podoba tisnjena, ne? Ker je njegovo. Torej, preberite lahko evangelijo v nedelje, ne? Tako ono po množitvi, ko je dal po množitvi, oziroma v tem čudežnega glavu, kako to, ko Simona tega praša, ne? In tudi mi rečemo tako, Gospod, ti vse veš kaj zvara, ne? Ne bom tako, ja, Gospod, jaz uvežem, uvoljte, moram ljubiti, Gospod, jaz sem tako dobra, da Božja moram ljubiti. A se je Gospod, mi se moja še to spusti, ali ne? Ja, a se imate kaj žena reka, imam problem, vem, da Gospod. Se je popravi, da med Slovenci ni srednikom, kako je krivo? Ne? Torej, ne, Gospod, ti vse veš. Ti veš vse. Veš, da se se bude za tebi. Veš, da krepelim po tebi. Veš, da vele to sliču. Ampak veš, da mi poznaš moje nepopolnost, moje grešnost, moje slabost, ne, moje kolebo, ne, tako naprej. Torej, tako. Gospod, ti se veš, ti veš, da ti ljubim. Hvala Bogu in hvala Bogdanu, res mislim za to spodbudo. Mene so pred kakšnim letom tako za tak seminar spodbujali na takšen način, da so rekli, za vsak dan si spiši stavek, enega si dej na hladilnik, enega si dej na izhodu iz hiše, enega si dej v avto, enega si dej v službo na delovnem mestu, dokler ta stavek ne padne, ta beseda se pravi, da znaš na pamet. Pravi, če treba 20-50 krat, toliko krat, več krat, kot pogledamo na mobitel, recimo od njega. Evo, jaz bom delal tako, ne vem, kako bi ste rekli. Dve informacije, že to soboto je škofijsko srečanje katoliške karizmatične prenove u Biljani. Če bo dovolj zainteresiranih, naša gospa Ljiljana bi organizirala autobus. Kdo bi rad šel u Biljano, naj se ustavi, evo najprije tukaj k muzikantom, in naj se prijavi, bi Ljiljana pričakala tukaj in zapisala prijave. Se pravi škofijsko srečanje prenove v duhu. Začne se ob 3, bo slavljenje, pričevanje, sveta maša in molitev nad posamezniki. Zdaj na koncu cerkve vas bo gospa Božica pričakala, kdo ni dobil zadnjič knjige, ta priprava za na seminar za izvitje. Tukaj imamo tudi, smo pripravili 100 listov, se pravi takšen list. Za vsak dan, se pravi, imate po en stavek, eno besedo za ponavljanje, to kar je zdaj gospod Bogdan govoril. Naslednji torek res priporočam, ker bo z nami en poseben predavatelj in bomo lahko slišali take primere, taka pričevanja, ki jih ponavadi ne slišimo v pridigah. Hvaljen Jezus in Marija.